En lep pozdrav in pa dobrodošli na 16. sej občinskega sveta. Preden začnemo, bi spet poudaril nekaj napotkov za izvedbo današnje seje, pa vendar smo že kar imamo prakso dobro naštudirano. Ampak vseeno še enkrat. Torej, mikrofone morate imeti ves čas izključene, torej na mute, na tiho. Ko vam dam besedo oziroma ko vas bom poklical za glasovanje, si vklopite mikrofon tako, da ste na unmute oziroma na glas v levem spodnjem kotu. Glasujete z besedami za, proti oziroma ne glasujem. Ko končate z govorom ali pa z glasovanjem, si mikrofon spet izključite. K razpravi se boste prijavljali z ikono chat, torej pogovor, ki jo imate spodaj pod zaslonom. Tako da napišete prijava, proceduralno ali pa replika. Prijava k razpravi je dovoljena do začetka razprave oziroma prvih 10 sekund, ko odprem razpravo. Ko boste na vrsti, vam bo dal besedo, da ne bo moten, pa vas prosim, da utišate mobilne telefone in druge naprave v vaši bližini in kot rečeno mikrofone, ko ne govorite oziroma ne glasujete. Hvala. Zdaj, preden začnemo, bi ugotovili sklepčnost, ko zaslište svoje ime in priimek, prosim za besedo prisoten ali prisotna, potrdite svojo prisotnost. Torej, ugotavljamo sklepčnost. Magister Urban Bergant. Prisoten. Natalija Berlec. Prisotna. Anton Iskra. Prisoten. Alenka Jošnik. Prisotna. Karmen Kapla. Prisotna. Jože Korošec. Prisoten. Doktor Jernej Markel. Prisoten. Nives Matjan. Prisotna. Magister Šemso Mujanovič. Prisoten, priseben. Duško Papež. Ja. Božo Pilej. Ančka Podvevšek. Ja. Bogdan Pogačar. Prisoten. Žan Potočnik. Prisoten. Doktor Janez Rifel. Da, imam pa težave z netom, tako da upam, da bo šlo. Dobro. Če kdo ima težave, lahko pride na občino, tukaj je dejansko povezava dobra. Edi Srujevič. Prisoten. Matija Sitar-Mostnik. Prisoten. Cvetka Slapnik. Prisotna. Anton Tone Smolnikar. Tukaj. Franci Spruk. Prisoten. Marko Šarec. Prisoten. Mojca Škraba. Prisotna. Ivanka Očakar. Tukaj prisotna. Karla Urh. Karla Urh. Prisotna. Aleksander Uršič. Prisoten. Žaklina Zdravković. Prisotna. Gregor Zorman. Prisoten. Prisoten. Ok, od 29 članic. Župan, mene niste poklical. Žan Potočni prisoten. Dobro. Sem poklical, ampak ok. Se pravi, od 29 svetnic in svetnikov vas je prisotnih 28. Odsotnost je upravičil Božo Pilej, torej ugotavljam, da je občinski svet sklepčen in da lahko začnemo z delom. Rojstni dan so od zadnje seje praznovali Duško Papež, Jože Korošec pa Franci Spruk. Iskrene čestitke, pa ko se odpre, a ne, tako. Prihajamo zdaj še na potrditev zapisnika 15. seje občinskega sveta z dne 10. marca. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 16. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne. Če ni pripomb, prehajamo na glasovanje o naslednjem sklepu, torej občinski svet sprejme zapisnik 15. seje občinskega sveta z dne 10. marca 2021. Glasujemo. Magister Urban Bergant. Potrjujem. Natalija Berlec. Za. Anton Iskra. Za. Alenka Jošnik. Za. Karmen Kapla. Karmen Kapla. Jože Korošec. Prisoten. Ne, za. Dobro. Doktor Jernej Markel. Za. Nives Matjan. Glasujem za.
Magister Šen Samojanović. Glasujem za. Duško Papež. Prisoten je za. Dobro, Ančka Podbevšek. Za. Bogdan Pogačar. Za. Ne je tudi presenetil. Žan Potočnik. Prisota, za. Se pravi, čem, za. Robi Prosen. Za. Dr. Janez Rifelj. Za. Edi Srujević. Za. Matija Sitar Močnik. Za. Cvetka Slapnik. Za. Anton Tone Smolnikar. Za. Franci Spruk. Za. Marko Šarc. Za. Mojca Škraba. Za. Ivanka Očakar. Za zapisnik. Karla Urh. Za. Aleksander Uršič. Glasujem za. Žekline Zdravković. Za. Grega Zorman. Za. Igor Žalbi. Za. Za je glasovalo 27 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je zapisnik sprejet in prehajamo še na potrditev zapisnika 6. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 22. do 24. marca 2021 do 15. ure. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 16. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne. Potem prehajamo na glasovanje še o naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 6. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 22. do 24. marca do 15. ure. Glasujemo. Magister Urban Bergant. Potrjujem. Natalija Berlec. Za. Anton Iskra. Za. Alenka Jevšnik. Za. Carmen Kapla. Carmen Kapla. Jože Korošec. Za. Doktor Jernej Markel. Za. Ives Matjan. Potrjujem. Magister Šen Samojanović. Za. Duško Papež. Za. Ančka Podbevšek. Potrjujem. Bogdan Pogačar. Za. Žan Potočnik. Za. Robi Prosen. Za. Doktor Janez Rifelj. Za. Edi Srujević. Za. Matija Sitar Močnik. Za. Cvetka Slapnik. Za. Anton Tone Smolnikar. Za. Franci Spruk. Za. Marko Šarc. Za. Mojca Škraba. Za. Ivanka Očakar. Za zapisnik. Karla Urh. Za. Aleksander Uršič. Glasujem za. Žekline Zdravković. Za. Grega Zorman. Za. Igor Žalbi. Za. Za je glasovalo 27 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta zapisnik sprejet in prehajamo na dnevni red. Predlog dnevnega reda je bil objavljen v gradivu številka 16. Ima kdo predlog za razširitev? Besede ima gospa Ivanka Očakar, izvolite. Imam predlog za razširitev dnevnega reda današnje 16. seje občinskega sveta s točko volitve in imenovanja. In sicer predlagam, da se jo uvrsti na dnevni red pod prvo točko, ostale se pa seveda ustrezno preštevilčijo. Kot običajno so bili roki zelo kratki in nismo mogli pripraviti gradiva do takrat, da bi šel v redni dnevni red in zato prosimo za razširitev. Hvala. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne. Potem prehajamo na glasovanje o razširitvi z točko volitve in imenovanja. Glasujemo. Magister Urban Bergant? Magister Urban Bergant? Ja, za. Okay. Natalija Berlec? Za. Anton Iskra? Za. Alenka Jevšnik? Za. Carmen Kapla. Carmen Kapla. Jože Korošec. Jože Korošec. Ja, za. Ok. Doktor Jernej Markel. Za. Ives Matjan. Potrjujem. Magister Šen Samojanović. Sem za. Duško Papež. Za. Ančka Podbevšek. Za. Bogdan Pogačar. Za.
Žan Potočnik. Za. Robi Prosen. Za. Dr. Janez Rifelj. Za. Edis Rujović. Za. Matija Sitar Močnik. Za. Cvetka Slapnik. Za. Anton Tone Smolnikar. Za. Francis Pruk. Za. Marko Šarc. Za. Mojca Škraba. Za. Ivanka Očakar. Za. Karla Urh. Za. Aleksander Uršič. Za. Žaklina Zdravković. Za. Grega Zorman. Za. Igor Žalbi. Za. Za je glasovalo 27 svetnic, svetnikov. A se mene zdaj sliši? Zdaj se pa sliši, ja, Karmen. Ja že skozi glasujem, ampak ni, ne vem, kaj je bilo narobe. Glasujem za, prosim, če lahko poštivate. Okay. Hvala. Dobro, potem je pa za glasovalo 28 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je predlog za razširitev podprt. In ima kdo predlog za... A se mene sliši? Okay. Ima kdo predlog za umik? Ne? Spremembo vrstnega reda točk? Tudi ne. Potem pa prehajamo na glasovanje v dnevnem redu v celoti. Torej, predlog je, da občinski svet sprejme dnevni red 16. seje občinskega sveta. Glasujemo. Magister Urban Bergant. Za. Natalija Berlec. Za. Anton Iskra. Za. Alenka Jevšnik. Za. Karmen Kapla. Za. Jože Korošec. Jože Korošec. Za. Doktor Jernej Markal. Za. Nives Matjan. Za. Magister Šimso Mujanovič. Sem za. Duško Papaš. Duško Papaš. Ni. Ančka Podbevšek. Za. Bogdan Pogačar. Za. Žan Potočnik. Za. Robi Prosen. Za. Doktor Janez Rifelj. Janez? Za. Doktor Janez Rifelj. Janez? Za. Da, ok. Edis Rujović. Dobro, dobro. Ok. Edis Rujović. Za, za. Matija Sitar Močnik. Za. Dobro, Matija Sitar Močnik. Za. Cvetka Slapnik. Za. Anton Tone Smolnikar. Za. Francis Kruk. Za. Marko Šarc. Za. Mojca Škraba. Za. Ivanka Očakar. Za. Karla Urh. Za. Aleksander Uršič. Glasujem za. Žaklina Zdravković. Za. Grega Zorman. Za. Igor Žalbi. Za. Za je glasovalo 27 svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je dnevni red sprejet.